Slana roka mogoče? A? Roka? Bo v redu. Zaenkrat izgleda prav zabavno. Če moraš biti malo spreten, da veš kam stopiti, ker nekaj nič ni. Še na Lubnik sem ga na ramene hodil. Ja. Tam do zadnjih par metrov. Ja. Sam na srečo je lih ena taka pozicija, da ni važen. No, če je kaj, ne mi kakšne skale vršiti. Sem potrudil. Je se pomaga ta lesen konj, da gor stopiš. Zdaj je zelo hudiča. Ja, je, vse zato je. Pa res, glih te punte ozek. Ja. Ja, sem mislil, da ti švicaš. Ne, tvoja švica. Ja. Ja, avto vidim. Glažu ne vidim. Glažene? Glažu ne. Izda, no. A je ta te najtežji del? Najmanj placa je. Ja, pa res. Hopala, pa pejmo. Ti kaj bolj plašeš te skozi. Ja, ne vem, zdaj, če bom drugo taktiko zbral. Jaz sem tu za 4. Velikost je pa lih nek tam. I zdaj zlizen. Pul na boku sem se mogel malo potegniti. Pa zlizen je, tako da gre lahko. Mislim, če se bo ko ne ostalo razen čez orang zopenen. Ja. Evo. Ne rabaš morja po... Ufrišal. Takole se greš ufrišati.
Ja, ja. Pazi! Čakaj, še sem malo spil. Tule je dober plac za susest. Misliš, da je tale vrh, ampak ne. Tale zadaj. Vse splača. Pa počas dol. Grejo pa po grebenski poti. Laško? Ne, počakam mogoče. Dvakrat Laško. Dvakrat Laško, to. To je to. Zamenjeno. Živijo. Kako smo? Plašni. Slana roka mogoče? A? Roka? Evo. Vidiš? Najdu to pravo. To pravo najde. Zdaj pa počas dosti, ne, sej. To je to. Ok.